Kaj pričakujete od današnjega pogovora z dijaki? Pa predvsem moram reči, da sem pred leti že gostoval na tej šoli in da so se dijaki zelo pripravili in je bilo zelo prijetno, zato zdaj že vnaprej vem, da bo to en prijetnih obiskov na šoli. Kaj jim boste predstavili? Pa seveda gre za ta moj roman Ločil bom peno od valov, ki je pač knjiga za maturitetni esej, tako da zdaj v tem času kar gostujem po gimnazijah večinoma in se pogovarjamo o tem romanu. Zdaj vam mladostniki prav radi prebirajo vašo literaturo. Kaj vam to pomeni? Pa moram reči, da je ta izkušnja zelo prijetna, da tudi ta roman, ki je kot maturitetno branje, ni nekaj, kar bi z odporom sprejemali, kvečemo nasprotno. Gre za ljubezensko zgodbo, ki jih očitno pritegne in seveda vem, da niso vsi neki navdušenci za branje in tudi tega ne pričakujem, ampak mi se pa najdejo dijaki, ki res imajo radi to knjigo. Se pravi, ni me strah za bravce. No. Kaj lahko dijaki pričakujejo v prihodnosti od vas? Jaz ustvarjam na različnih področjih, tako da težko napovem karkoli posebej za dijake, ampak nekako je tako, da dijaki v bistvu več ne spadajo v tisto mlado publiko, so pravzaprav že kakorkoli obrnemo odrasli bravci. Pa prihodnost na splošno, če izuzamemo same dijake, kaj pripravljate? Pa v bistvu to, kar me bo letos posebej angažiralo, je snemanje filma celovečernega, igranega po romanu Nedotakljivi. Delovni naslov je Šanghaj. Pripravlja ga Marko Naberšnik, s katerim smo skupaj posnela tudi ta Petelinji zajtrk, ki je nekako splošno znan. Tako da v bistvu zdaj smo sredi priprav, julij, avgust naj bi potekalo snemanje, potem se bom pa počasi vrnil k literaturi.